Župan je tako kot sicer v življenju. Nekateri zapustijo veliko sledi, drugi malo, za tretje pa velja, da je tako, kakor da jih nikoli ni bilo. Dr. Alojzij Juvan je Maribor vodil dvakrat. Prvič med letoma 1927 in 1931 in potem še enkrat, z začetkom v letu 1936. V času, ko je Evropa že tonila v slutni kasnejše morije, se je trudil delati v dobro meščanov. Leto 1941 ga je odplaknilo. Za 4 leta v izgnanstvo, po letu 1945 pa v pozabo. Župan Alojzij Juvan je zagotovo eden izmed tistih pomembnih ljudi za razvoj mesta Maribora, ki je odgovoren za to, da je mesto Maribor takšnega izgleda, kot ga poznamo danes. Se pravi, ena tistih ključnih figur v zgodovini razvoja mesta. Alojzij Juvan je imel, oziroma lahko skoraj trdim, da ga je odlikoval izjemen čut za prostor, za potrebe razvoja mesta in hkrati tudi za socialo. Alojzij Juvan je bil človek, ki je imel neko vizijo in ogromno energije, pa posledično seveda tudi sposobnosti, da je ogromno svojih projektov realiziral. Doma je bil izvač pri Litiji. Pravno znanje je pridobival v Gradcu in na Dunaju in študij dokončal tik pred Prvo svetovno vojno. Po vrnitvi iz vojnega ujetništva se je zastalno naselil v Mariboru. Alojzij Juvan je opozoril nase v času odvetniškega pripravništva v sodnih dvoranah. In kasneje se dejansko izkazal za uspešnega odvetnika. V Mariboru je zastopal tako fizične osebe, kot tudi mariborsko industrijo in denarne zavode. Deloval pa je tudi kot pravni svetovalec mestne občine. S tem si ustvaril veliko premoženja. Preden je postal župan, je bil Juvan v številnih upravnih odborih in nadzornih svetih. V obeh županskih mandatih pa je izkazoval neizmerno energijo in sposobnost vodenja. Stojimo pred drugo gimnazijo, ki je bila zgrajena v času županovanja dr. Alojzija Juvana. Industrija je takrat v začetku prejšnjega stoletja vedno bolj prodirala v Maribor, širila so se stanovanska naselja in povečalo se tudi število otrok. Čeprav je imelo mesto Maribor 2 realni gimnaziji, pa se je začutila potreba še po novi šoli in to na desnem bregu Drave. Takrat je občina odkupila to zemljišče za potrebe nove šole. To je bilo koncem decembra 1937. leta. Zgradno šole so kar hitro pričeli, vendar jo je prekinila potem okupacija. Šolo so potem dokončno dogradili 1952. leta. Na to šolo smo bili takrat v mojih časih vpisani otroci z tabora, z Pobrežja, predvsem pa vozači. In marsikdo od mojih sošolcev z tabora ni vedel, da je mestna kolonija oziroma delavska kolonija ali Vurnikovo naselje nastalo na pobudo dr. Alojzij Juvana. In on je bil oče ene izmed naših profesoric. Juvan je poklical takrat izjemno slavnega in odličnega arhitekta Vurnika, ne, Ivana Vurnika, in mu zaupa projektiranje delavske oziroma socialne kolonije. Šlo je za projekt najprej za 45 vrstnih hiš, ampak zdaj potrebe po stanovanjskih kapacitetah so projekt več kot podvojili, tako da imamo danes 147 vrstnih hiš. Projekt odlikuje natančna omerjenost glede na potrebe delavskega človeka. Se pravi, merilo je primerno bivanju, je tako bomo rekli merilo človeka, ena cela soseska, ki pa ima vse atribute, v bistvu, da mu reči, velike, kvalitetne, močne, bomo rekovaj, soseske. Šrajnerjev trg, ne, je tam v sredini, potke so paralelne, pravokotne druga na drugo in pa dostopnost pravzaprav je izjemno enostavna do vsake hiše. Da je Juvan spadal med premožnejše meščane, dokazuje vila ob Ljudskem vrtu, v kateri so živeli Juvanovi. Projektiral jo je češki arhitekt Max Čajke. 2 stvari v njegovi hiši sta bile zame fascinantni. Ena, da je imel že pred vojno nabavljen bojler z termostatom, proizvodnja AEG. To je tisto, kar je v Jugoslaviji po letu 60 bilo možno kupiti.
In jaz sem z občudovanje gledal, to je v kuhnji stalo, kako se to uporablja in kako to funkcionira. In druga stvar, ki me kot otroka imenitno, bi rekel, fascinirala, ko me je njegova starejša hčerka vedno, kadarkoli smo prišli, to sem jaz prosil in so je prižgala svečo in me potem po spodnjem hodniku iz kleti peljalo v zaklonišče, ki je bilo na dvorišču narejeno in to je za mene bilo tako kot v gotovih otroških pravljicah in zgodbah iz teh pravljic. Juvan je bil lastnik še dveh večstanovanjskih stavb na Maestrovi in ob mestni promenadi, v najuglednejšem delu mesta. Kljub bogatstvu pa je veljal za socialno občutljivega človeka. Od njegove ustanovitve leta 1929 je bil predsednik Rdečega križa, bil je predsednik prvega slovenskega Rotary kluba in član drugih humanitarnih organizacij. Nimo bilo pod častjo tudi javno prositi osebno za pomoč za revne sloje v mestu, posebej v času, ko je bila socialna stiska posebej velika. To je bilo na primer ob izbruhu svetovne gospodarske krize. Tako je oktobra leta 1931 pod njegovim predsedstvom prišlo do sestanka mestnih dobrodelnih društev, mariborskih mestnih ustanov in katoliške cerkve in so ustanovili tako imenovano pomožno akcijo za siromašne sloje mesta Maribora. To je bila organizirana pomoč za ljudi, ki so bili v stiski. Leta 1929 je občina v bivši Langerjevi vili odprla prvi mariborski mladinski dom. Zaradi velikih tozadevnih potreb je nato na taboru v bivši Rodoškovi vili leta 1937 odprla še en mladinski dom. Omenimo še, da je pred drugo svetovno vojno mestna občina imela na Pohorju tudi počitniški dom, v katerega je pošiljala socialno ogrožene otroke na počitnice. Posebej pa treba omeniti tudi, da so v času nastopa svetovne gospodarske krize v Jugoslaviji oktobra leta 1931 v mestu tudi uvedli v osnovnih šolah in vrtcih toplo mlečno malico za otroke, kar je bila takrat tudi posebnost v jugoslovanskem morilu. Gospodarska kriza se je čutila na vseh področjih življenja. Pritisk na občinsko blagajno je bil iz leta v leto večji, a Juvan je vztrajal pri uravnoteženem proračunu. Pred začetkom drugega mandata je takole nastopil. Gospodje, mi prihajamo na čelo mestne uprave v zelo težkih časih. Gospodarska kriza je zadnja leta zajela vse sloje našega prebivalstva in tudi celo našo državno in samoupravno gospodarstvo. Davčna bremena od leta do leta rastejo, davčna moč občanov od leta do leta pada. Naša občina je sicer gospodarsko urejena in je na splošno dobro gospodarila. Vkljub temu pa moramo upoštevati težak gospodarski položaj našega meščanstva nastalega vsled te splošne gospodarske krize. Gospod minister financ je izdal navodilo, da se mora pri prihodnjem proračunu štediti in omejiti tako osebne, kakor tudi materialne izdatke. Tudi če bi tega navodila ne bilo, bi bila naša dolžnost, da sami od sebe uvedemo najstrožjo štednjo in znižamo izdatke, ker davkoplačevalci nobenega novega bremena ne prenesejo. Novih dolgov ne bomo smeli delati. V Juvanovem času so mnoge kulturne organizacije dobile svoje mesto. Rodil pa se je tudi svet zabave, znameniti Mariborski teden. V mestni grad se je v času drugega Juvanovega mandata preselil Pokrajinski muzej v Mariboru. To se je zgodilo za slavnostno otvoritvijo 18. decembra 1938. Na kulturnem področju pa ne smemo pozabiti tudi tako imenovanih Slomškovih nagrad, ki so se prvič podelile leta 1937 in pomenijo neposredno predhodnico Glazerjevih nagrad. Kot zanimivost, leta 1940 je Slomškovo nagrado prejel tudi sam Janko Glazer. Za časa župana Juvana so nastali za Maribor bistveni projekti, ki mesto
nekako definirana. Vurnikova kolonija je samo ena izmed teh zadev. V osnovi gre tukaj za posamezne točke, ne? Podobno kot je Plečnik recimo definiral Ljubljano, on je naredil posamezne točke, ki so pa tako močne per se, da zaokrožijo in so takšen nastavek, da lahko definirajo neko mesto. Tukaj gre za obratno logiko, tu gre za prostorske intervence, ki definirajo izgled nekega mesta. Gre za recimo izgradnjo kopališča Mariborski otok, ki je takrat slovilo kot daleč najlepše in najbolj moderno kopališče v državi. Gre za vzpostavitev sistema pohorske vzpenjače, sicer je takrat bila finansirana žična železnica, so rekli. Kasneje je seveda projekt padel, ampak ideja je zrasla na ekipi župana Juvana takrat. Letno kopališče na Mariborskem otoku je poleg Vurnikove delavske kolonije prvi veliki projekt, ki se ga je Juvan lotil takoj po prevzemu oblasti v mestu leta 1928. In sicer je bilo letno kopališče odprto 15. junija 1930 in je veljalo za najlepše in najimenitnejše daleč naokrog. V njega so zahajali tudi turisti iz Avstrije. Omenimo še releno radijsko postajo na Teznem, ki se je gradila za potrebe slišnosti Radija Ljubljana v vzhodni Sloveniji. Juvan je veljal za velikega narodnjaka. Žena je ob obiskih veljakov ali pomembnih dogodkih vselej oblekla narodno nošo. Sam se je nemalokrat zapletal v spor s pripadniki nemške manjšine, ki niso hoteli razumeti, da je Maribor slovenski. Vinski trgovec Julius Frimer je bil tak primer. Na občinski seji 3. oktobra 1930 pa je dr. Juvan od njega zahteval, da naj na sejah občinskega sveta v skladu z poslovnikom uporablja slovenski jezik. Julius Frimer se temu uprl in se je pritožil na kraljevo bansko upravo, ki pa je njegovo pritožbo zavrnila kot neutemeljeno. Na Sokolskem taboru 29. junija 1931 je Juvan takole nastopil. Zaradi tega smatram za potrebno, da slovesno povemo vsem, ki širijo tam preko glasove, da bo še kdaj Maribor njihov ali da imajo do njega kakršnokoli pravico. Da je Maribor jugoslovenski in da hoče ostati tudi v bodoče biser v kroni jugoslovenskih mest. In sokolstvo, ki je danes preplavilo Maribor, bo ono, ki bo sleherni hip pripravljeno žrtvovati vse, da ostane Maribor naš, s posledno pedjo naše svobodne domovine. Pot do Maribora gre samo preko naših združenih trupel. A to je bil že čas, ko se je po Evropi izobešalo zastave z grozečim križem. Juvanu je uspelo namenu predati še 80 stanovanj za socialno šibke, na mesto nekdanje Tegethoffove vile zgraditi bansko hranilnico, posodobiti mestni promet z dizelskimi in plinskimi avtobusi, urediti pokopališče na Pobrežju. Veliko potezne načrte, za nekatere je bil že celo zagotovljen denar, pa je ustavila vojna. V času Juvana sta bila v načrtih tudi izvedba dveh vizionarskih projektov. In sicer pohorska vzpenjača. Juvan si je za njo osebno zelo prizadeval in je bilo do konca njegovega prvega mandata že vse v bistvu pripravljeno. Vendar potem župan dr. Lipold, ki ga je nasledil, ni verjel v rentabilnost tega projekta in zato ga tudi niso izvedli. Drugi vizionarski projekt pa je bil Mariborsko letališče za mednarodni promet, ki so ga tudi nameravali izvesti že v času prvega Juvanovega mandata. Že konec 20. let je padla ideja. Vendar spet zaradi zamenjave parcel z vojnim ministrstvom projekt žal pred drugo svetovno vojno še ni bil izveden. Alojzij Juvan je zaradi svojih dobrih političnih povezav bolje kot drugi vedel, kaj se pripravlja. In se je skušal na to pripraviti. Najel je stanovanje v Ljubljani in kupil hišo Sarajevo. Ljubljana naj bi bila manj na udaru od Maribora, v jugoslovanskem merilu pa naj bi bilo to Sarajevo.
Z našo familijo so se izjemno veliko družili, ker je šlo za mojo staro mamo in njegovo ženo, ki sta bili sestri. Tako da iz tega poznam nekaj, recimo, zgodb. Ena je, zakaj je gotove nepremičnine kupoval izven Maribora. Mariborske so bile kot investicija, z današnjim besednjakom povedano. Medtem ko eno stanovanje v Ljubljani, ki je po mojem bilo v najemu, in hiša v Sarajevu, ki je bila vlasti, je pa organiziral zato, ker je v stiku s politiko. Predvsem gre za Korošca, Antona Korošca, ki je bil njegov, ki sta bila prijatelja in je bil velikokrat v hiši Jovanovih na obisku. No, iz vseh teh povezav je on očitno vedel, kaj se pripravlja. Vedel je za načrte tedanje politike in vojske, da se bodo v primeru vojne vsi umaknili, tako politiki kot vojaki, v Bosno in bo potem od tam sledil gotovi upor ali obramba. Jovanovi so bili predvideni za deportacijo v Dahau, a so po spletu srečnih okoliščin pristali v izgnanstvu v Srbiji. Zgodba je tako, ker je on moji stari mami zelo zaupal, je on imel privarčevanih nekaj dolarjev, zneska ne poznam, in on je dal to moji stari mami na hranjenje. Povedal je, da ko bo nekje in če bo, in bo poslal človeka, ki bo z geslom reka Trst Gorica in povedal, to pomeni, da ga on pošilja in da najmo ona izroči te dolarje, ki pač seveda vedno denar je potreben. Ta denar pa je tudi v enem drugem primeru prav prišel, ker se takoj po prihodu Nemcev je moja stara mati uspela izvedeti, da je on predviden za Dachau. In on bil takoj, on je bil zaprt mimo familije, prej so ga odpeljali Nemci. In je potem hitro šla v akcijo, povezala se z doktorem Pihlerjem, teda je zelo znanim zdravnikom v Mariboru in sicer zelo komunikativnim človekom, ki je imel poznanstvo na vseh krajih in koncih. In je njemu uspelo najdete enega oficirja gestapova, ki ga je pregovoril, da naj ta karton prestavi med kartone za Srbijo, seveda proti gotovemu honorarju. In je ta privolil. Za povojne oblastnike, ki so verjeli, da se je vse začelo z njimi, je bil Juvan opomin na družbeno neenakost, ki je po novem naj ne bi bilo. In če ga že niso mogli ožigosati kot izdajalca, so ga lahko ponižali drugače. Po drugi svetovni vojni je Juvan veljal ves čas, tako rekoč do svoje smrti, za sumljiv družbeni element. Zan se ves čas zanimala UDBA in iz dokumentov UDBE je razvidno, da je v zanimanju zan pretiravala. Vseeno pa je vidno, da mu je sledila tako rekoč na vsakem koraku. Po vojni je pa bila druga zgodba. Izjemno kratek čas je deloval v novi pisarni, Koroška 5, prvo nadstropje, to sem uspel videti v dokumentih. In potem so mu to prepovedali in na koncu je bil dobesedno socialni primer z današnjimi besedami povedano, ker je edini vir prihodka sta bili dve stanovanji ob parku, iz hiše ob parku, ki mu niso nacionalizirali, to so pustili in od teh najemnin to je bil lep čas, edini denar, ki je familija imela, ki pa za normalno preživetje ni zadostoval, tako da je to njihovo življenje po vojno precej let bilo izjemno težko. Skromno je celo lepa beseda, ampak manj kot skromno življenje so imeli. 15-16 let ste bili stari, ko ste hodili na obisk k doktorju Juvanu. Ja, ampak takrat se spominjam, včasih popoldan sva z mamo se oglasili pri njih in doktor Juvan je bil pravzaprav v svojih prostorih vedno, ker je bil precej bolan že in sploh ni dosti hodil v pritličje. Tako da sva ga nakratko obiskali, kolikor je njemu bilo prav. Precej bolan je bil, to so bila tam že 60. leta oziroma 50. leta prejšnjega stoletja, ne? Takrat on je bil astmatik in je zelo težko dihal. Kakšne pa so ti vaši spomini na obiske? No, gospod je bil zelo prijazen, jasno, rad se je pohecal, vedno je rekel, da me vidi, ko hodim iz šole mimo hiše in da ga vedno zanima, kdo je z menoj.
Tako da, drugače pa... Prijazen je bil, nasmejan, so mi rekli, dobre volje. Dobre čeprav volje, je, ja. Recimo takrat v 50-ih letih, življenje za družino ni bilo lahko takrat. Ja, njim je bilo kar precej težko, tudi so jim naselili mnogo podnajemnikov v stanovanje, ker, v hišo, kar nekaj jih je bilo. No, ampak v tem času so imeli samo še ene tri gospe v hiši, ki so pač stanovali so skupaj. In v kletnem stanovanju je pa bila ena starejša gospa, ki je pač dobila to stanovanje od hišnika. Od hišnika, če tako pogledava, to je bila meščanska družina, pravzaprav zelo bogata meščanska družina v času pred drugo svetovno vojno. Takrat so v kletnih prostorih imeli služinčata. Takrat so v kletnih prostorih imeli šoferja in vrtnarja ob enem. Tako da tam je bilo lepo stanovanje v kleti. Še zdaj se vidi. Zgoraj so pa imeli, seveda, priliče je bilo reprezentančno. Stanovali so pa, spalni del je bil pa v zgornjih prostorih. Kako je sprejela vaša teta to, ne? Pravzaprav, kako je tudi on sprejel? On je bil nasmejan, drugače pa je to bil šok za družino, ko so jim vse pobrali. Ja, moja teta Manca, no, mi smo je rekli Manca, je jasno je rekla, da je bil očka zelo zagrenjen po tistem času, seveda še zaradi tega, ker so mu vzeli tudi pravico do dela, nekaj malega je delal še na občini, advokaturo so mu vzeli, tako da je bil kar zagrenjen. Ampak z družino je pa zelo lepo, mislim, živel, ker so bili vsi dobrovoljni in prijazni in skromni, jasno. Hčerki se pravzaprav v tem novem svetu nekako nista znašli, se mi zdi. Ja, starejša sploh ne. Mlajša pa ja, ona je bila delovna, pridna, študirala je, profesorca je bila na drugi gimnaziji in pravijo učenci, da kdor se je pri njej hotel naučiti, se je naučil, sicer pa ni bila zelo stroga, ampak od sebe je pa dala vedno vse. Zakaj stojimo pred to šolo? Ne samo zato, ker jo da zgraditi gospod Juvan, ampak tudi zato, ker je v njej vse do svoje upokojitve poučevala tudi njegova hčera, gospa Romana Juvan, profesorica z izrednim smislom in darom za tuje jezike. Nas je poučevala takrat francoščino. In gospa Romana Juvan, mi smo jo takrat rekli Juvanca ljubkovalno, je bila nežna, ljubeča, skrbna, rekla bi dobrosrčna, skromna in plaha ženska. Potem šele, ko sem pa prebrala knjigo, sem tudi doumela, zakaj je bila plašna, zakaj je bila tako boječa. Zdi se mi, da je takrat na njo vplivalo to vojno in povojno stanje. V začetku izgon v Srbijo in kasneje tudi povojni nenehni obiski Udbe pri njenem očetu in nenehni nadzor njenega očeta kot krščanskega demokrata. Po drugi svetovni vojni je bil Juvan odrinjen na obrobje in pozabljen. Ni ga več v javnosti. In lahko rečemo, da so ga pozabili tudi slovenski arhivi. Obstajata dva arhivska fonda, ki nosita njegovo ime, vendar sta oba praktično prazna. Še največ gradiva je ohranjenega v dokumentih Udbe. Vendar na mikrofilmih in to večkrat v precej slabem stanju. Juvan je imel smisel za glasbo in bil sam dober pevec. V njegovem času je bilo ustanovljeno Mariborsko združenje amaterskih in profesionalnih glasbenikov. Glasbena matica Maribor še danes prispeva k ohranjenju slovenske glasbene kulture. Ob skrbi za uravnotežene finance, kar mora biti prva naloga slehernega veljaka, ki upravlja skupno blagajno, je imel tudi velik smisel za dogovarjanje. Nikomur ni usiljeval svoje volje, a so jo na koncu sprejeli. Še ena lastnost širokih ljudi. Spoznala sem, da ljudje v sebi skrivamo marsikaj v sebi in so ljudeh premalo vemo. Pravzaprav lahko ugotovim, da sem nekako prizadet oziroma žalosten, če se lahko čustveno izrazim. Da je tako pomembna figura v zgodovini mesta Maribor ni nikjer obeležena. Nimamo nobene Juvanove ulice, nobenega Juvanovega trga.